Lep pozdrav, sem Emin Tigan in se šolam za organizatorja poslovanja v gostinstvu in turizmu. Ko sem pri praktičnih vajah spoznal, da imam občutek za detajle in strast za delo z ljudmi, sem vedel, da je gostinstvo pravi poklic zame. Šolanjem pridobiš pomembno znanje, strokovno delovno prakso in izkušnje. Hitro spoznaš, da to delo ni za vsakoga. Imamo tudi možnost sodelovanja na mednarodnih tekmovanjih, kjer lahko pokažeš svoje znanje in spretnosti. Če želiš biti res dober v tem poklicu, moraš biti tudi malo psiholog. Gosta oceniš, presodiš njegove želje in potrebe in mu za njegov denar in čas ponudiš izjemno izkušnjo. Gost, ki pa izkusi tako storitev, zna to tudi oceniti in nagraditi. Vrhunski občutek je, če ljudje zaradi mojega znanja in mojega talenta odidejo z lepšim doživetjem.